vaših komadov je postalo že stalnica na zabavah, na veselicah, s katerim pa se morda vi najbolj poistovetite? Kaj pa vem, jaz mislim, da meni zelo ustreza, da so določene pesmi ponarodele, določene so take, za katere se niti ne ve, da sem jih jaz napisal, recimo, ne vem, Pod oknom sem stal, Rdeča roža v trgovom zate, Povej mi Marina, rad bi ti rekel nekaj lepega. Ne vem, nekega dne smo preštevali samo Don Juanova uspešnice, mislim, da jih je okrog 25 takih, ki so pravzaprav res večne pesmi. Ne, ne vem, kjera bi bila meni ono, nekako najlepša, najboljša. V srcu draga mi je Rdeča roža v trgovom zate. Sigurno je pa najbolj taka posebna pesem, ki pa se je res prejela vse posod in dejansko doživela tisto stanje, ko si nihče niti ne dovolijo več kritizirati ali pa karkoli reči čez njo je Povej mi Marina. In delam z mojo ekipo za Hec in vesele, ki je taka malo bolj zafrkanska ekipa, s katerimi dejansko špilimo take pesmi, ki jih bo verjetno tudi danes tukaj le prepevalo ogromno ljudi. Daš mi ko prizuro, mi viš na vrko, ti mene ne boš V svoji karieri ste veliko tudi pomagali drugim ustvarjalcem, kaj pa te dni se to še vedno dogaja, še pišete kaj za koga drugih? Pravzaprav je tako, če me kdo šarmira, bom rekel z veseljem napišem kakšno pesmico. Mislim, da bo tudi danes prišla semle ena gostja, Maja Oderlap, s katero se zadnje čase dogovarjam. Zdi se mi taka lušna punca, iskrena, polna čustev in mogoče bom za njo tudi kaj naredil. Mene pa nekaj drugega še zanima, vam je kdaj povedala, ki je našla tistega kreten. Ki je našla tistega kredenja. To je pa verjetno ena od mojih najbolj izvirnih tekstov. Evo, danes lih se smejal s tamalim mojim sinom, ki igra tudi pri meni v ansamblu. Sva poslušala in zvrima na YouTube gledala Sad Song Say So Much živo izvedbo od Elton Johna. 1,600,000 klikov, no, lahko se pa pohvalim, da je kje si našla tega kredenja, ima pa 330,000 klikov. Se pravi, v razmerju lahko rečem, da je to zelo, zelo dobro število. Kje si našla tega kretena? Je ena sjajna pesem, v bistvu za nas mulce, ki vidimo kakšno lušno, pa rečemo, pa kje je najdla tega kretena? Mi smo vsi vedno najboljši, on je pa tak čuden, ne? Taka lušna pesmica, verjetno, da se mi bodo še kdaj to domiselni tekst uspelo spomniti. Super, najlepša vam hvala.